prvi dan dobiti morske bolezni. Pozor! Moja ladja se potaplja! Pazi, Ilvi! To je pa zabolelo, kaj? Je, ja. In če bo takole bolelo tam na ladji, si bom še premislil. Misliš resno? To z ladjo? Daj no, saj me ne bodo vzeli s seboj. Veš kaj? Če te dobro pogledam, si za pravega vikinga vendarle še veliko premajhen. Ti, če boš nesramna, te pa ne bom vzel s seboj, razumeš? Saj nisem mislila nič hudega. Ampak takle otrok ne more biti pravi viking, pa konec. Si ti neumna. Vsi veliki vikingi so bili nekoč majhni. To že, ampak zdaj so veliki, ti pa nisi? Pa še bom. Punce pa sploh nikoli niso pravi vikingi, da boš vedela. Že prav, ne jezi se, saj sem že tiho. Praznujmo, možje! Jutri odrinemo na dolgo potovanje. Pijmo na srečno vrnitev. Naj nam bogovi pošljejo ugoden veter. Hurra, vikingi! Hurra, flake! Na zdravje! Na zdravje! Ja, kakšno pivo, kaj? Ja, pijmo na zdravje našega lepega Flakeja. Žena, kakšen tepec sem bil, ko sem obljubil Vikeju potovanje. Besedo moraš držati, mož. Prav mi je, kaj pa obljubljam, preden dobro ne premislim. Zakaj si slabe volje, oče? Zaradi tebe. Ne ve, kako naj pove svojim mornarjem, da greš z njimi. Smejali se mi bodo in mi rekli, da sem nor, ker jemljem takega otroka na pot. Ne skrbi, oče. Jaz vem, kako bova izpeljala vso stvar. Poslušaj. No, kaj praviš? Moj sin si, moj sin. Prav tako si pameten kot tvoj oče. Ampak poišči mi lepega, velikega. Boš? Je, bom, sin, bom. Naslednje jutro je šlo zares. Na ladjo so začeli nalagati hrano in vodo. Polne vreče hrane in polne sode pitne vode. Kajti vse poletje so nameravali prebiti na morju. Sam kapitan šteje sode z vodo. Nikomur ne zaupa tega dela. Kdo drug bi se lahko uštel in sredi morja bi ostali brez vode. Je že bolje, da sam poskrbi za to. 30 sod. 30 sod. No, dajmo, možje. 31, 32, 33. 33. A zdi se mi, da je tale moj sod težji. Ulme, si kaj rekel? Jaz ne. A sem nekaj slišal? Sanja si ti. Včeraj si popival, danes pa stoje spiš. Soda je prišlo iz tegale. Pustite me, no! Morska deklica, kaj? Ulme, poglej no, kaj sem našel. Pustite me! Se to je Ilvi! Pustite me nazaj v sod, hočem z Vikejem na potovanje, hočem nazaj v sod me daj! Kaj takega? Vike, pomagaj, Vike! Tale
sod bova pustila na obali, Ulme. Pretežak je. Drugega bova naložila. Brž, možje, zasučite se. Smo vsi na ladji, Gorm? Vsi, kapitan. Kako pa veš? Si preštel, možje? Nisem, ni treba. Snore pride vselej zadnji. In če na ladji on, smo vsi. Malo prej je pritekel. A, če je tako, pa odrenimo. Na položaje, možje! Dvignite sidro! Pripravite vesla! Napnite jadra! Obrnite po vetru! Vesla v vodo! Potovanje se začenja! Ja, dobro je, dobro. Kosilo bo kmalu kuhano. Kaj je to? Nekdo smrči? Hej, kje je kdo? Ja, na pomoč! Kaj je, Ulme? Na pomoč! Nekdo je notri. Kje? V sodu. Kaj? Še eden? Že na obali sem našel nekoga v sodu. Tu pa je še eden, praviš. Poglejmo. Se to je Vike. Ja. Kaj delaš tukaj? Skrivaj si se splačil na ladjo, kaj? Au, nehajte me tresti, boli me. Povejte mi raje, kje smo. Predaleč, da bi obrnili in te stresli na obalo. Eno noč in en dan bi potrebovali za pot domov flake. Res? Zelo mi je žal, ampak kar z vami bom moral ostati. Sopot? Vse dolgo poletje na ladji. Takle smrkavec, pa viking. Kdo je še videl kaj takega? Prav? Če nočete, pa obrnite ladjo in me odpeljite domov. A si znorel? Da bi se radi tebe vrnili? Nemogoče. Vem, da je nemogoče. Zato pa pravim, da me vzemite s seboj. Ja, mislim, da nimamo druge izbire. Možje, Vike je pameten fant. Nam bo že kako koristil. Kar vzemimo ga. Trenutek. Jaz prvič nisem za to in drugič sem proti. Takle fante pa res ne more biti vikend. Kaj pa me potem naredimo z njim? Ne vem, ampak kljub temu sem proti. Kaj je, možje? Zakaj niste ob veslih? Za Vikeja gre, kapitan. Pozdravljen, oče. Ja, Vike, kaj pa ti tukaj? A kako si prišel na ladjo? Skril se je, Lum. Zaspal sem. Zaspal sem v sodu za vodo, oče. In ko sem se zbudil, sem bil na ladji. Kaj moram? Nazaj v flake ne moremo z njim, kapitan. Preveč časa bi nam vzelo. Vem, da še nisem pravi viking, ampak to in ono pa že znam in lahko bi recimo Ulmeju pomagal lupiti krompir. Torej, vzeli te bomo s seboj kot kuhinjskega pomočnika. Ampak glej, da boš za kakšno rabo. Hvala, kapitan. Vidiš, oče, da je šlo. Nihče ni nič posumil. Nauči, Lump. Kaj pa stojite in zapravljate čas? Možje, na delo, na delo, 1, 2. Pazite na vesla! Strela, kar lepo nas premetava, kapitan. Ja, upam, da nam veter ne bo poškodoval jader. Oče, Dobro se drži, sin, da te ne bo odpihnilo. tako
Čudno mi je, oče. Bog morja zahteva svojo žrtvo. Kar upi, sam si hotel znati. Kje pa sem? Ja, zakaj pa vsi spijo? Tudi oče spi. Oče! Oče! Oče, zbudi se! Kaj je? Kdo pa razgraja? Jaz sem oče, Vike. Tu smo. Kje je tu? Čakaj no, se je že dan. Seveda je dan. In zaneslo nas je na neki otok. Halo, zaspanci! Zbudite se, zaspanci! Halo, vstanite, lenuhi! Pokonci ljudje! Zbudi se, no! Zbudi se, ti vreča zaspana! Fakse, vstani! Krasni vikingi ste! Spite kot polhi in sploh ne veste, da smo pristali na nekem otoku. Ja, kaj res, No, če ste se končno zbudili, bomo poskušali ugotoviti, kje smo. Ja, lahko bi bila Norveška ali pa Danska. Ja, ali pa... Kaj poplava tamle oblaki? Ogromna riba! Mogoče jo pa vrobe pozna. Skat je! Pazite, da mu ne prideta preblizu. Utegnil bi biti nevaren! Jej, skat! Če bi ga lahko ujel, krasen ribji narastek bi napravil. Ja, imeniten recept poznam. Ti pa tvoji lovci! Povedaj, kako ne plavemo naprej z raztrganim jadrom. Aha, zato pa ni recepta. Snorre ima prav, možje. Novo jadro potrebujemo. Ja, pa kje pa naj ga vzamemo? Že v Krasnega ne moremo nekje. Po otoku bomo pogledali. Mogoče je obljuden. In kar zadeva krajo. Tudi nismo tako natančni, kaj ne? Dosti govorjenja. Mrzite sidro. Najprej gremo vsi pogledati, če je kaj življenja na otoku. Potem pa naprej. Počneš tam zadaj? Pot, po kateri hodimo, bom zaznamoval, da se bomo lahko vrnili. Pametno, fant, iz tebe še nekaj bo. Stoj! Zakaj pa naj zdaj stojimo? Mudi se nam, naprej moramo. Pred nami je nekakšno naselje, kapitan, z nekakšnim obzidjem. Napadli jih bomo, jih premagali in vse bo jasno kot beli dan. Oče. Kaj je, Viki? Naj grem tudi jaz? Seveda. Ne moremo te pustiti samega. Pa, oče, jaz sicer še nisem pravi viking, ampak če bi me kdo vprašal, jaz bi najprej poslal nekoga malo pogledati, ali je zrak čist in tako bi... Kaj pa še? Napadli bomo. Hurra! Kapitan, kaj je bilo to? Pravzaprav ne vem natančno. Po glavi mi razbija, da ne morem misliti. Ampak vseeno mislim, da sem dobil eno zgorjačo. Kdo se pa tam zgoraj?
smeješ, sem vprašal. Jaz Kdo si ti in kje smo? v pasti, junak, v pasti. Vikingi ste sicer močni, ampak zdajle je konec vaše moči. V pasti ste in tu boste tudi ostali. Molči, Baraba. Nič vam ne pomaga rogoviljenje petelinčki. Raje si izmislite kaj pametnega, sicer ne boste prilezli na beli dan. Zavedno boste naši ujetniki. Ne govori bedari. Jaz sem slavni Halvar iz Flakeja. In ta še ni bil ujetnik nikoli. Je pa danes prvič. In kar lepo ponižen boš, ti morski razbojnik in ropar, ko ti bo čez kake 3 dni pošteno krulilo po trebuhu. Kaj praviš, 3 dni bomo brez hrane v tej luknji? In brez vode, rogovilež. Halvar je ime. To mi je vseeno. Halvar ali kdo drug. Premisliti moram, kaj naj storim z vami. Naj vam zavijem vrat. No, mogoče vam bom celo pustil življenje in vas do smrti obdržal kot sužnje. Kaj bomo pa zdaj, kapitan? Tale misli resno? Reci da, oče. Kar takoj reci da. Po 2 ali 3 dneh v tej luknji se boš tako ali tako moral udati. Naj se predamo tej napihnjeni vreči? To naj bodo pogumni vikingi iz Flakeja. Veš kaj, Halvar, tvoj predlog o napadu ni bil kaj prida. Poskusi zdaj z Vikejem. To je upor. Nehaj, oče. In se odloči, sicer se bo debeli stric razjezil. Se vdate ali ne? Dovolj vas imam. Štev bom do 5. Brž, kapitan, odloči se, mudi se. 1, 9, 3, 4. Počak! Ne streljaj! Ne streljaj! Premislili bomo, daj nam dan ali 2. Ti je le zlezlo srce v hlače, kaj? Zdaj vas imam in bodite brez skrbi, vas bom že zaposlil. Le kaj se bo zgodilo z našimi pogumnimi vojščaki in z malim Vikejem? To in še več vam bomo povedali v naslednji zgodbi.